Lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli v še enem videu 5 minut za Bitcoin, kjer se bomo pogovarjali, kaj se z Bitcoinom dogaja v tem trenutku, kje se lahko obrne, dokod bo sledil popravek in tako dalje. Torej, kot sem že v zadnjem videu omenil, torej je Bitcoin pri vrednosti 14 tisoč, malenkost manj, pričel s tem popravkom, sedaj smo že nekje tretji, četrti teden v tem popravku in seveda bo zanimivo spremljati v naslednjih dnevih, kje se bo ta popravek zaključil, od katere točke se zna torej Bitcoin obrniti in o tem, torej kje se zna Bitcoin obrniti, se bomo pogovarjali v tem videu. Pogledali bomo nekaj različnih aspektov, pogledali bomo nekaj različnih možnih točk preobrata. No in predlagam, da kar pričnemo. Nahajamo se torej na grafu Bitcoina na tedenskem časovnem intervalu. In če preklopimo vse skupaj na dnevni časovni interval, se nam ponudi kar ena taka zelo zanimiva slika. Namreč ugotovimo lahko, da je Bitcoin v prvi meri, torej včeraj, predčerajšnjem prebil, torej Moving Average 20 in seveda od včeraj naprej, ko se je svečnik odprl pod to vrednostjo, je že nakazovalo torej, na neke vrste padec. 20 moving average v preteklosti ves čas torej igral nekakšno vlogo torej podpore, ne, kot lahko vidimo tukaj, je Bitcoin praktično ves čas se na nek način dotaknil, se odbil nazaj, tukaj šel pod to vrednost in s tem, ko je včeraj prebil ta 20 moving average, se je potem seveda takoj vedelo, torej, da bo sledil padec in sicer do naslednje podporne linije, do 50 moving average, kar pa označuje ta modra črta in točno pri tej vrednosti, torej pri vrednosti 9900 ameriških dolarjev se je danes ponoči torej Bitcoin torej tudi odbil nazaj. Sedaj pa se glasi seveda tisto glavno vprašanje, ali je to sedaj konec, ali je to zdaj to, ali je sedaj morda popravek zaključen. Po moji oceni še zadeva daleč od tega, da bi bila zaključena, kajti lahko ugotovimo namreč tudi na dnevnem časovnem intervalu, da indikatorji kažejo še kar nadaljevanje samega padca, torej stohastični RSI in tudi MACD, kot lahko vidimo, ne, torej je v več kot očitnem downtrendu, tako da osebno pričakujem, da še zadeva ni zaključena in sicer zakaj še tudi ni zaključena, ker na tedenskem časovnem intervalu potrebujemo še en rdeči svečnik, morda celo dva in takrat se bo seveda potem se skupaj bolj jasno vedelo, kako in kaj. Torej, prva tarča, katero sem že tudi v zadnjem videu omenil, ki sem jo omenil tudi včeraj, je bila danes že dosežena. In sicer se na dnevnem intervalu nahaja na Exponential Moving Average 55. Ne, to sem v zadnjem videu tudi govoril o tem. In vrednost pri tukaj vrednost, torej, ki je bila dosežena, je bila okoli 9900 ameriških dolarjev, bolj ali manj. Je pa to seveda tista prva tarča, ne, torej, na katero pač seveda smo lahko pozorni. In sicer je ta 9884 oziroma 9900 ameriških dolarjev. To je tista prva možnost, torej, možnega preobrata pri samem Bitcoinu. Tukaj lahko opazimo tudi eno drugo značilnost, namreč, da se je na nek način torej dotaknil tega prejšnjega dna, ne, in vsekakor obstaja na nek način torej tudi možnost, da je to bilo sedaj to dno, ampak gremo še en korak naprej. V glavnem, kakorkoli že, 9900 ameriških dolarjev je sedaj od danes naprej ključna meja za sam Bitcoin. In sicer, če pade Bitcoin pod 9900 ameriških dolarjev, bo seveda ta Exponential Moving Average 50 torej prebita. In zatem bo sledilo seveda kaj? Testiranje te iste cone na tedenskem časovnem intervalu. Morda bi še preden preklopimo na tedenski časovni interval omenil ta volumen,
Torej, gre za trgovalni volumen in tukaj lahko vidimo tudi eno tako zelo, zelo močno podporno linijo, torej pri ceni 8117 ameriških dolarjev. Ok, no, sedaj pa preklopimo vse skupaj na tedenski časovni interval. Rekli smo torej, da če pri 9900 ameriških dolarjev Bitcoin ne vzdrži tega nivoja, oziroma če pade pod ta nivo, bo obstajala zelo, zelo velika verjetnost, da potem torej je naslednja podporna točka pri Exponential Moving Average 55 na vrhu, in sicer točno pri tisti vrednosti, ki nam jo je predtem, torej ta volumen, VPVR indikator, torej nakazal pri 8096 ameriških dolarjev. Torej tukaj se nahaja še ena, torej tista možna točka preobrata, in seveda zanimivo bo spremljati, ne, torej sedaj dva scenarija, ne, ali bo sedaj Bitcoin na dnevnem časovnem intervalu, ne, torej prebil to cono, ne, ker gre za zelo, zelo močno odporno cono, in vkolikor pade pod to cono, bo potem seveda sledilo tisto testiranje na tedenskem časovnem intervalu, torej, kjer se lahko potem pričakuje, da se bo testiral seveda v prvi vrsti vrh te cone. Tu, če pogledamo v preteklost, ne, lahko ugotovimo, da v bistvu kadarkoli je Bitcoin napravil, torej kakršnakoli korekcija, naprimer, kot lahko vidimo tukaj, je padel točno do te cone, torej, ko smo bili v bull marketu, se je potem od te cone odbil nazaj navzgor, je ponovno padel do nje, no tukaj se pa potem začel tisti znameniti bull run, kjer je v 1, 2, 3, 4 tednih praktično od cene 8000 se je pospel do cene vse do 20000 ameriških dolarjev. No, tudi potem v bear marketu, torej takrat, kadar, torej celotno lansko leto, pa je seveda ta cona veljala kot za odporno cono, kjer je nikakor ni uspel prebiti. No, in seveda tukaj v tem delu, ko je prebil to cono, smo pa seveda lahko zelo optimistično zrli v prihodnost in pri ceni 5000 ameriških dolarjev smo vedeli, da je ta bear market končan in da je pred nami torej novi bull market. Osebno pričakujem, da se torej tudi Bitcoin v tem popravku nekje torej obrne od te cone, da je to tista skrajna meja, torej, oziroma ta skrajna vrednost 8096 ameriških dolarjev. Obstajajo pa še seveda tudi druge možne torej izbire, torej možnih preobratov. Si pa lahko pogledamo, naprimer, če izmerimo z Fibonacijem, ne, lahko ugotovimo zdaj v tem trenutku, ne, torej, da se Bitcoin praktično dotaknil te prve tiste možne cone preobrata, ne, torej, katere sem tudi prej govoril pri 9900 ameriških dolarjev, kajti tukaj se nahaja ravno 38% popravek. Seveda zdaj obstajata možnosti dve, ne, torej, da pade do 50% popravka ali pa da je potem tista skrajna točka odboja 61% popravka. Torej 60% popravka se nahaja malenkost više, ne, torej kot je ta linija, ki smo jo prej začrtali, ta se nahaja pri 8500, medtem ko pa 61% popravka se pa nahaja pri 7300 ameriških dolarjih. Obstaja vsekakor možnost, da se tudi od to obrne, ampak bolj bom se nekako nagibal torej k tej vrednosti, torej 8096 ameriških dolarjev, torej kot možno točko odboja, kajti kot rečeno, tukaj se nahaja ravno vrh Exponential Moving Average 55. In običajno je v bull marketu Bitcoin vedno se na nek način torej obrnil od te cone. To sta torej sedaj dve ključni vrednosti, na katere bom seveda sam posvetil eno zelo veliko pozornost. Zdaj pa si še poglejmo tretjo ključno vrednost, do katere lahko torej tudi Bitcoin pade. Če preklopimo vse skupaj na krajše časovne intervale, naprimer na 4-urni časovni interval, lahko ugotovimo naslednje. Dajmo najprej to izbrisati, to Fibonacci. Včeraj se je dogodil en zelo, zelo en takšen event, katerega sem napisal tudi v Telegramu. Glasi se takole, torej 10.900 je bila tista, 10.987 ameriških dolarjev je bila tista skrajna meja,
pod katero Bitcoin ne bi smel pasti. Kajti tukaj v tem primeru se je včeraj praktično potrdil, torej tudi ta vzorec head and shoulders. No in poglejmo, kaj se daj to pomeni. Če ga še enkrat narišemo, torej tukaj je situacija naslednja, ne, torej kot vidimo, je ta vzorec bil včeraj torej potrjen oziroma je bil na nek način prebit, ne, torej tukaj smo imeli levo ramo, tukaj smo imeli glavo, ne, in potem smo tukaj imeli potem desno ramo in včeraj se je to vse skupaj potem na nek način torej tudi potrdilo. Torej tu imamo sedaj ta vzorec, ne, in ko se računa, torej ta tarča, ne, torej za head and shoulders, recimo, da ga pomaknemo še malenko snižje, bomo rekli takole, da se je tu se skupaj tako prebila, ok. No, kakorkoli že, ne, torej tukaj lahko izmerimo to tarčo tega head and shouldersa na tak način, da potegnemo od zgore na vzdol in do seveda do tega, kjer se skupaj začela. In če to potem pomaknemo od tega, kjer se skupaj se prebila, dobimo še eno vrednost oziroma še eno tarčo in ta se nahaja pri vrednosti 8753 ameriških dolarjih. Torej, to je pa še naslednja možna točka odboja. Ne? Torej, tarča torej za ta head and shoulders se nahaja pri tej vrednosti in tukaj so se nam sedaj ponudile torej, vse te tri možne točke torej, samega odboja. Ne? Torej, 9735 ali pa 8800 tu nekje ali pa 8069 ameriških dolarjev. Torej, od vseh teh treh, to so sedaj tiste vrednosti, katere bo zdaj pač potrebno zasledovati v prihodnjih dneh, v prihodnjih tednih in seveda prav zanimivo bo spremljati, od katere točke se bo Bitcoin torej odbil nazaj. Dobro, upam, da vam je ta video bil všeč, da vam je dal odgovor na vaše vprašanja in seveda želim vam prav lep preostanek današnjega dneva.